jaz bo igralca več, mogel bi biti bolj drzni v napadu, več poskušati na gol. Tako če nastavno nismo danes imeli sreče, da bi zaključil, da bi izkoristili tega igralca več. Pač jaz osebno nisem zadovoljen z rezultatom. Nek zdaj v sredo že nova tekma, s hitro skočujemo, pripravimo čim bolj in gremo po nove pike iskati.